Menimo, da bi bilo nepravično, če bi do konca tega leta spremenili dogovor o plačni politiki. Sem pa zelo natančno in jasno povedal, kar se vlade tiče, da obstoji možnost za znižanje plač v javnem sektorju, če in kolikor se bomo o tem dogovorili s sindikati, morda tudi kakšen drug ukrep glede plačne politike, če in kolikor se bomo dogovorili s sindikati, morate namreč vedeti, da v primeru drugačne odločitve vlade, zdaj že ni več triletnemu otroku težko poiskati načina, kako stornirati odločitev, to je referendum.